Njemu se povabi u knjizi i mu sam zapoved isto dao. Skupina Dominik je z nami, svet je isti, pojete. Kaj želite s tem povedati? Ja, da je svet zmeraj isti in se vse ponavlja, tako da vse generacije, ki so bile in ki še bodo, delajo iste napake in vse skupaj se ponavlja. Pesem pa ima sama po sebi eno drugo sporočilo, želi prenesti Jezusovo sporočilo o tem, da se moramo ljubiti vsi, da ljubezen reši vse po mirni poti. Skupina Dominik je ena tistih, ki se je pri nas oglasila po daljšem premoru. Kako je bilo spet stati na odru? Odlično, pred veliko publiko in uživo je vedno odlično nastopati, tako da uživamo vsakič, ko imamo to priložnost. Ja. Ampak po 10 letih res ne morete reči, da je svet isti. Ja, res ne. Drugače na odru smo tudi že stali, sodelujemo vedno na Marija Festu vsako leto, tako da nam tudi te stvari niso tuje. Ukvarjeni s tovrstno glasbeno zvrstjo gotovo pripomore kamenček k temu, da bi bil svet boljši, da bi ljudje, predvsem mladi, razumeli, da se moramo med sabo ljubiti, spoštovati, to želite sporočiti s svojo pesmijo. Kako se vam zdi, da je skladbo sprejela današnja ciljna publika? Jaz mislim, da samo besedilo je dovolj sporočilno, da pravzaprav pove vse in če so ljudje prisluhnili temu, gotovo so se našli, so se poistovetili z njo in mislim, da bo poslušana. Kaj sicer želite festivalu Ritma srca? Pridete še? Ja, z veseljem, če ne kot izvajalci, pa kot poslušalci. Najlepša hvala.